Takole, en lep dober dan, lepo pozdravljeni. Moje ime je Uroš Žohar, danes bom z vami na seminarju za začetek dela s programom Intrix. No, tako, večina izmed vas se nam je že pridružila, vsi ostali, ki boste si kasneje tudi pogledali posnetek, pa seveda bomo tudi danes tekom dneva poslali vam na vaš mail tudi posnetek in se lahko tudi v miro pogledate tudi kakšne stvari, preskočite, ki jih že poznate in si pogledate tiste stvari, ki vas bolj podrobno zanima. Seveda prednost tistih, ki pa ste danes z nami, bo pa ta, da lahko jasno postavljate tudi vaše vprašanja, vaše konkretne primere, izzive, težave, s katerimi se soočate in lahko tudi posebej pogledamo, kako in kaj lahko stvari uredimo z našim sistemom Intrix. Nič, v tem trenutku lahko že vidite tudi moj zaslon, na voljo tudi tale chat oziroma klepet, tako da tukaj zastavite vaše vprašanja, tako da tekom seminarja bodo vaši mikrofoni, če jih imate, tudi izključeni, tako da prosim, da pustite mikrofone tudi izključene, da se preveč ne motimo, tako da res za vsa vprašanja pa dajte izkoristiti tale chat, klepet, tam lahko zapišete vsa vaša vprašanja oziroma karkoli je potrebno še dodatne obrazložitve, razlage lahko zapišete in bom se potrudil tudi čim bolj sproti na vse stvari odgovarjati. Tako, če kar začnemo čisto na začetku, se pravi sem dostop do sistema Intrix. Intrix je sistem, ki deluje v oblaku, tako da lahko do njega dostopamo kjerkoli, kadarkoli. Vse, kar potrebujemo, je računalnik ali na danes tudi že tablica, mobilni telefon, povezava do interneta in to je podlaga za dostop do podatkov, do samega sistema. Zdaj ponosno lahko povemo tudi to, da je od prejšnjega tedna naprej na voljo tudi mobilna aplikacija za Android naprave, tako da če imate mobilni telefon z Androidom, si lahko na Google Marketu tudi prenesete čisto pravo mobilno aplikacijo in tudi Intrix uporabljate kot mobilno aplikacijo na vašem telefonu. Zdaj, tiste z iOS oziroma z Apple napravami bo pa tudi aplikacija na voljo v kratkem, računamo, da tam v začetku meseca maja. Vredo, da ne govorimo preveč tukaj na samem začetku, bomo kar začeli, se pravi, z praktičnimi primeri, tako da za prijavo potrebujemo, se pravi, svoje uporabniško ime in geslo in to je tudi tista podlaga za vstop v sistem. Se pravi, tudi vsako podjetje ima običajno, oziroma neobičajno, kar zmeraj, svoj naslov, se pravi, naslov, preko katerega vsi zaposleni dostopajo v sistem in uporabniško ime in geslo je pa tudi osnova za vsakega uporabnika, da pristopi v sistem. Tako da običajno v samem začetku pridemo na seznam vseh svojih podjetij, bodi si so to kupci, stranke, dobavitelji, naročniki. Tudi ta začetni pogled se lahko spremeni, vkolikor je narava vašega dela takšna, da je organizacija tista neki dnevni tedenski pregled svojih aktivnosti, si lahko kasneje bi tudi nastavili, da začetni pogled je ta vaš urnik oziroma organizator, kjer lahko hitro torej vidite vse neke svoje aktivnosti za posamezni dan, posamezni teden, vendarle pa se bomo vrnili na podatke in bomo rešili postopoma po tem našem današnjem razporedu. Začeli bomo torej čisto na začetku pri naših strankah, potencialnih strankah, dobaviteljih, kot je že bilo omenjeno. Tako da običajno podjetja, preden začnejo uvajati sistem CRM, običajno se v podjetju že uporablja kakšen računovodski ERP sistem, bodi si je to Pandon, Minimax, Navision, SAP, katerikoli drugi. Zdaj, razlika med sistemom ERP oziroma računovodskim sistemom in sistemom CRM je ta, da tukaj v CRM pridejo zraven tudi vse naše potencialne stranke, vsi dobavitelji, se pravi tudi vsi kontakti, ki so običajno zraven teh sistemov razmetani po zvezkih, Excelih,
tudi outlookih, ne, jasno nadgradnje, pa še potem tudi organizacija z samim organizatorjem, organizacija vseh teh aktivnosti. Tako da zdaj, če začnemo pri samih podjetjih, pri naših strankah, potencialnih strankah, spet tukaj lahko menim to, da ni nujno, da poslujete tudi s podjetji. Zdaj lahko delate business to business, lahko tudi samo s končnimi kupci ali pa kombinacija obojega. Tako da dajte imeti v mislih, da vso to stvar se da zelo hitro, zelo enostavno tudi prilagoditi, spremeniti čisto na vaše konkretne specifike, na vaše konkretne potrebe. Tako da sama logika sistema se lahko zelo hitro in enostavno spremeni. Če začnemo čisto na začetku, se pravi, dodali bomo eno novo podjetje. Pri podjetjih kliknemo enostavno na gumb Dodaj, vpišemo naziv podjetja, recimo, da bodo to naši hoteli Bernardin. Zdaj, za podjetja je zelo koristna stvar povezava z bazo Bizi. Hkrati tukaj zadaj se skriva tudi povezava z IPES-om in pa bonitetami, kar pomeni to, da zdaj, če kliknemo tukaj na bizi.si, da mi sistem v tem trenutku preveri to podjetje, ali obstaja sploh podjetje s tem nazivom. Lahko bi jasno iskali tudi po davčni številki, vkolikor vam je to ljubše. Zdaj lahko hotele Bernardin enostavno izberemo in kot vidimo, se nam potem iz vseh teh treh servisov, ki sem jih prej omenil, se pravi preko Bizija, IPES-a in pa preko bonitet, napolnijo vsi podatke tega podjetja. Spravi, ni potrebno iskanje teh podatkov, kopiranje v sam obrazec, ne, tudi poslovni semaforček in pa tudi vse ostale podatke. Vsi ostali podatki so tukaj tudi bodi si za kakšno ABC analizo oziroma kakšno kasneje segmentacijo po dejavnostih in pa tudi finančni podatki. Se pravi, tudi neka osnovna finančna slika za našo prodajo nam je tukaj enostavno podana in že na podlagi tega se lahko potem bodi si pripravimo na neke nadaljne prodajne aktivnosti in podobno. Tako da zdaj, če že na tem mestu kakršnokoli vprašanje, res dajte postaviti vprašanje, dajte čim več spraševati, tako da res izkoristite to možnost, jaz bom pa tudi skušal čim bolj sproti na vsa vprašanja tudi odgovarjati. Tako da, kot smo rekli, tukaj so sedaj vsi podatki, ki smo jih pridobili preko tega našega zunanjega servisa. Jasno si pa lahko tudi v tukaj dodatno te vaše stranke, potencialne stranke, tudi po nekih svojih parametrih popredalčkate oziroma posegmentirate, ne? Se pravi, ali gre za potencialno stranko, ali gre za dobavitelja, ne? Se pravi, da potem lahko pa določena oseba ima pregled samo nad dobavitelji, ne? Se pravi, če nekdo samo neke dogovore sklepa oziroma usklajuje naročila z dobavitelji, sploh ne rabi strank gledati, ampak ima pregled samo nad našimi dobavitelji, ne? Tako da recimo bomo rekli, da tu Hoteli Bernardin je zdaj naša mogoče potencialna stranka, hkrati pa so oni že naš dobavitelj, ne? Vseeno lahko rečemo tudi, da gre tukaj za obe opciji. Kot bomo zdaj videli, Hoteli Bernardin se nam pojavijo v seznamu vseh naših podjetij, tako da v tem trenutku vsi naši zaposleni, ki imajo dostop do sistema, že to podjetje vidijo, tudi morebitne dogovore, če bi že imeli v sistemu, bi lahko tukaj enostavno, hitro vsi vpleteni, ki bi želeli, tudi videli, pregledali in tudi potem ustrezno reagirali, koliko smo mi odsotni in podobno. Ok, tako da podjetje imamo za sedaj v seznamu vseh podjetij. Kot pa že rečeno, pa lahko si ta pogled nad podjetji enostavno tudi prilagodimo. To lahko naredimo bodi si tako, da tukaj preko filtrov na desnem delu pofiltriramo parametre, ki jih želimo, se pravi, prilagodimo kriterije po svoji meri, se pravi, recimo, da nas zanima samo moje stranke, jaz sem zdaj prijavljen kot Novak Janez, samo iz Slovenije, recimo, ki so naši dobavitelji. Ne, se pravi, s parimi kliki lahko ta segment prilagodimo, s klikom na filtriraj bomo pa pridobili sedaj vse naše dobavitelje, torej iz Slovenije, za katere skrbnik sem jaz, Novak Janez.
Tako da, se pravi, filtri so ena možnost. Vse te filtre pa lahko potem si dejansko pripravimo različne poglede oziroma prednastavljene filtre, do katerih potem pridemo samo z enim klikom. Ne? Se pravi, lahko z enim klikom pridemo do vseh naših aktivnih podjetij, s katerimi je recimo bila neka aktivnost, zadnja aktivnost v tekočem tednu, in takoj pridemo do tega filtra, vidimo, da se je ta filter že tukaj ustrezno nastavil. Ne? Tako da lahko si tudi sami nastavite neke preglede, po katerih lahko potem enostavno filtrirajo. Odlično, gospod Marjan je že postavil eno vprašanje. Ali obstajajo stranke, ki v CRM uvozijo podatke o vseh poslovnih subjektih in ne le obstoječe in potencialne stranke? Ja, Marjan, ravno to je to. Ne? Se pravi, tudi naši naročniki, večina v CRM uvaža tudi vse poslovne objekte. Ne, ne objekte, ampak subjekte. Se pravi, čisto vse potencialne stranke, ki ležijo običajno v kakšnih Excelih, v zvezkih, ne? Tako da niso to samo podatke o strankih, ob strankah, ne? Ki na nek način so že verjetno v nekem sistemu računovodskem, če je bila že pripravljena za njih potem ponudba, izdan račun, so verjetno že v nekem sistemu, ampak jasno tudi potencialne stranke, lidi grejo v sistem CRM. Ne? Se pravi, preko CRM se običajno lidi obdelujejo, kar je potem tudi naš naslednji korak, ko bomo tukaj pogledali do konca tudi zdaj še kontaktne osebe teh podjetij, bomo šli takoj tudi na lide oziroma prodajne priložnosti. Zdaj se v tem trenutku opravičujem, moram telefon izključiti. Zdaj ste videli to še en primer povezave CRM-ja z IP telefonijo. Takoj, ko me je naša določena stranka poklicala, sem je tudi odprl takoj podatek o klicatelju in takoj lahko vidim, kaj smo se z njimi že pogovarjali in tako naprej. Ampak zgolj toliko, da omenim, se pravi tudi možna povezava našega sistema z IP telefonijo, ampak ni tema današnjega seminarja. Če se vrnemo na ta del, jasno, CRM sodijo tudi potencialne stranke. Se pravi, ravno iz tega je CRM nastal, tukaj obdelava potencialnih strank do pridobitve posla, jasno pa zraven tega tudi že obstoječe stranke, da tudi vzdržujemo stik z njimi, tudi delamo kakšen cross-upsell nad svojimi že obstoječimi strankami, tako da jasno kombinacija obojega je tukaj. Zdaj, če se vrnemo na seznam podjetij in bomo kar zdaj poiskali naše hotele Bernardin, se pravi, iskalnik je običajno tisti pripomoček, ki nam tukaj zelo koristi, zelo pomaga, preko katerega pridemo do vseh podatkov, ki jih iščemo. Jasno, ko se s tem nekako naraste, zelo težko, kar v seznamu najdemo neko podjetje, ampak preko iskalnika pridemo do tega podjetja. Tukaj so sedaj vse osnovne informacije, ki smo jih pridobili v našem prejšnjem koraku. In kot lahko vidimo, sedaj pa tukaj na dnu, so pa sedaj vse neke podrobnejše, se pravi, tukaj pa zdaj res tista podrobnejša krvna slika te naše potencialne stranke, smo mi temu rekli. Ne? In na prvem mestu običajno, ko z neko stranko govorimo, oziroma takoj, ko pridobimo neko povpraševanje oziroma stik s hoteli Bernardin, je običajno tu tudi kontaktna oseba. Ne? Tako da kontaktna oseba je na prvem mestu, ki jo bomo vnesli. Mirko Petek, telefonska številka. Ne? Se pravi, kontaktne osebe so zelo pomembne tukaj v sistemu CRM, da spet tudi te različne kontakte vaših strank, tudi potencialnih strank, da je vse to zbrano, da spet se ti podatki ne iščejo, se ne sprašuje kolega sodelavca, kak pa zdaj telefonska številka njegova. Ne? Se pravi, tudi že na ravni potencialne stranke je ta podatek pomemben, ker prej ali slej bo nekdo postal stranka in spet bo nekdo drug znotraj našega podjetja potreboval ali telefonsko številko ali mail, ko bo potrebno izdati račun, ko bo mogoče potrebno poklicati tudi glede neplačila. Ne? Zato je dobro, da se ti podatki že v samem štartu, če dobim recimo danes vizitko od stranke, da to vizitko tudi res v sistem unesem in potem imajo vsi
ki ta podatek potrebuje tudi dostop oziroma to informacijo v samem sistemu. Ne? Mirko Afna, verdin.si. Tako da zdaj smo si res zgolj izmislili te podatke, bomo pa tudi v sebi določili funkcijo podjetja. Ne? Se pravi, opala, bomo rekli, da to naš direktor. Lahko imamo potem jasno tudi več oseb iz tega podjetja, tako da potem z funkcijami lahko tudi enostavno vidimo, zakaj je ta oseba potem zadolžena, da jasno, ko kontaktiramo pravo osebo, s katero pač želimo določene stvari urediti. Tako da zdaj vidimo primer enega kontakta, recimo bomo zelo na hitro dodali še enega, recimo Saro Skok, brez ostalih podatkov, recimo da pa je ona naša računovodkinja na njihovi strani, pa še njeno telefonsko bomo na hitro zapisali. Tako, toliko da vidite, kako pa zdaj izgleda, če tukaj tudi več kontaktnih oseb. Ne? Se pravi, zelo pregledno, opala, zelo pregledno, urejeno, vidno kontaktne osebe, kdo je oseba, zakaj je odgovorna, tudi telefonska številka, vsi kontakti, da je res to ustrezno urejeno. Ok, tako da zdaj, če je na tem mestu kakšno vprašanje glede te urejene baze strank, kar izvolite, se pravi, podjetja, kontakti so običajno tisto za podjetja, ki so v tem segmentu business to business, ne, se pravi, v tem primeru je običajno podjetje tista osnova, potem kontakti so osebe iz tega podjetja, se pravi, zaposleni, s katerimi smo v stiku. Zdaj, če ste iz posla, kjer je kombinacija tudi končnih kupcev, končnih strank, fizičnih oseb, v tem primeru se lahko logika spremeni, oziroma zdaj, če poslujete samo s fizičnimi osebami, potem se pa ta logika dodela, da se enostavno podjetje in kontakti združijo v en zavihek, recimo stranke, in potem znotraj tistega samo vodite po imenih, priimkih in pač podatkih, ki so za vas pomembni. Tako da, predn nadaljujemo z našimi priložnostmi oziroma lidi, kot je gospod Marjan tudi že prej zapisal, bi odgovoril še na vprašanje, ali je preko sistema možen mailing na določene stranke. Tako da, mailing, da odgovorim, ni možen neposredno iz sistema Intrix. Se pravi, ne omogočamo, da bi kar iz našega sistema poslali mailing, ampak se tukaj povezujemo z drugimi sistemi. Zdaj, čisto konkretno, povezava je ta trenutek vzpostavljena z sistemom MailChimp. Tako da bomo pa kasneje tudi na koncu pogledali to možnost. Se pravi, namen CRM je ta, da tukaj pripravimo tisti segment, ki ga želimo nagovoriti. Se pravi, stranke, ki jih želimo nagovoriti, pripravimo preko filtrov, kar smo že pokazali, in potem ta segment prenesemo v sam mailing sistem, od tam potem mailing pošljemo, potem pa povratno tudi v CRM-ju lahko spremljamo rezultate tega mailinga. Ne? Se pravi, bodi si na ravni celotne kampanje oziroma na ravni celotnega mailinga, koliko je bilo klikov, koliko odprti, da potem jasno stranke tudi, katere pokličemo, ki so bolj zainteresirane. Na drugi strani pa tudi na ravni kontakta, da lahko vidimo, koliko katere naše mailinge je določena oseba, recimo v tem primeru, če bi našemu Mirko in Sari pošiljali že kakšne mailinge, bi lahko kar na njima videli njune pretekle aktivnosti v naših mailingih. Tako da to je možno direktno v CRM-ju. Bi pa predlagal, da tudi na to temo smo imeli že naš webinar. Bi vam mogoče predlagal, ker danes ne vem, če bomo res uspeli tako podrobno, natančno pogledati same mailinge, da si res ogledate na našem YouTube kanalu tudi posnetek segmentacije, lahko pa mi tudi mail napišete, pa vam točno pošljem, kateri seminar je tisti, katerega si ogledate, pa res potem v, mislim, na pol urce res temeljito pogledate, kakšne so možnosti, kakšni so najboljši primeri iz prakse. Tako da to je glede samega mailinga. Tako da to zdaj lahko pa nadaljujemo tudi na naslednji zadevi, na priložnosti. Zdaj priložnosti. Spet smo kar tukaj pod temi našimi hoteli Bernardin, vidimo še dobene priložnosti oziroma Lida. Zdaj veliko polemik oziroma
ko pridejo neke no, nove stranke, novi naši naročniki do nas, imajo jasno tudi za te lide priložnosti različna poimenovanja. Ne. Nekateri, zdaj, ameriški način je ta, da sam lid še ni priložnost. Ne. Zapravi v Ameriki, kjer je CRM tudi že v svetu že precej časa, so to stvar ločili, delijo na neki več različnih vrst samega lida. Ne. Zapravi, lid je šele takrat, ko ni podana vrednost. Ampak v Sloveniji vseeno je zadeva poenostavljena, tudi sami smo skozi izkušnje ugotovili, da vse skupaj je smiselno lide in pa opportunity ameriško voditi kot priložnosti. Ne. Se pravi, priložnosti so smatrane vsa povpraševanja, vse neke, se pravi, bodi si povpraševanje preko maila, preko telefona, bodi si, da sami zaznamo neko prodajno priložnost, recimo, če se ukvarjamo z, ne vem, prodajo medicinskih pripomočkov ali kaj podobnega in ugotovimo, da je pri nekom neka priložnost nekaj dodatno prodati, si lahko tudi to zavedemo kot neko prodajno priložnost. Ne? Tako da vse običajno, lahko rečem, pri večini naših naročnikov, več kot 99% so to priložnosti in iz priložnosti potem izhajamo za vse neke potencialne posle, ki se potem odražajo v uspešni prodaji, kar je pa potem uspešna priložnost, lahko temu rečemo. Tako da bomo kar za naše hotele Bernardin ustvarili eno novo prodajno priložnost. Recimo, da so se hoteli Bernardin zanimali za nek naš izdelek, dajmo reči, da se Intera danes ukvarja z izdelavo oken in vrat, in hoteli Bernardin se zanimajo za naš produkt. Tako da, ker smo podjetje že vnesli, lahko sedaj zelo enostavno kar kliknemo na samo priložnost in dodamo vse informacije. Seveda, lahko bi pa tudi izhajali, ker vemo, da narava dela je običajno takšna, da nimamo zdaj časa, ko sprejmemo nek klic, da bomo vnašali najprej podjetje, še kontaktno osebo, pa potem komaj se stranko začeli pogovarjati o njenih specifikah, lahko bi začeli tudi že iz same priložnosti. Ne? Se pravi, zdaj, ko kliknemo priložnosti tukaj na vrhu, pa dobimo seznam čisto vseh priložnosti. Ne, ne samo priložnosti za naše podjetje Hoteli Bernardin, ampak seznam vseh. In lahko bi tudi iz tega mesta tukaj izhajali, se pravi, na priložnosti bi kliknili gumb dodaj in tukaj zapisali najprej, zakaj se stranka zanima in šele na to izbrali bodi si obstoječe podjetje ali pa dodali novo podjetje, vkolikor še s tem podjetjem nismo poslovali, še ga nimamo v sistemu. Tako da bomo zapisali kar naziv, nakup novih oken in vrat za poslovne prostore. Podjetje, kot smo že dejali, lahko bodi si poiščemo, mi ga bomo zdaj tukaj tudi poiskali, ker smo ga že dodali. Tudi kontaktno osebo, s kom govorimo, lahko tukaj enostavno izberemo ali pa dodamo, če gre za tukaj nek nov kontakt, s katerimi smo sedaj po novem v stiku. Zdaj, korak prej, kjer smo šli mogoče malo prehitro, odgovorna oseba se tudi nastavi kar na trenutnega uporabnika. Tako da, vkolikor je vaša prodaja oziroma tukaj sprejem teh prodajnih priložnosti organiziran kako drugače, da določena oseba tudi neko stvar prevzame in potem dodeli posameznemu prodajnemu oddelku, se lahko tudi tukaj jasno odgovorna oseba spremeni, izberemo tudi katerega drugega sodelavca. In potem tudi njemu dodelimo to prodajno priložnost. Tako da to. Odgovorna oseba, naziv, podjetje, kontakt imamo. Tukaj tudi današnji datum. Priložnost si lahko tudi razvrstimo po prodajnem našem prodajnem področju, spet za neko ABC analizo. Se pravi, če so to neke različne vrste okna, plastična okna, lesena okna, kombinacija plastika, les, aluminij. Ne, se pravi, da spet potem po nekih različnih svojih prodajnih področjih oziroma skupinah teh izdelkov delamo spet kakšna poročila, za katera naša okna, vrata, je pa zdaj največ povpraševanja, ali so to lesena, ali so to plastična, ali je aluminij, ne, se pravi, za ta primer. Pod opis pa sodijo jasno čisto vse opombe oziroma specifike, ki nam jih stranka sporoči. Bodi si je to količina, barva, vse ostalo, kar sodi tukaj. Bomo rekli, da to 20 komadov oken,
5 komadov vrat. Spet, vrednost je ena izmed stvari, ki si jo je smiselno tukaj pribeležiti. Jasno, vsa ta polja oziroma šifrante, vse, kar tukaj vidimo, ponovno se zelo hitro in enostavno lahko prilagodi vašim potrebam, vašim specifikam. Tako da na ravni povpraševanja res vodite tiste podatke, ki so za vas pomembni, potrebni. Tako da tukaj res unesete tisto, kar je za vas relevantno. Tako da zdaj v tem času, ker ste se nekateri tudi pridružili, zdaj stvari, če ste zamudili glede samega spremljanja podjetij, kontaktov, nič hudega, lahko si potem tudi pogledate posnetek, ki bo posredovan po seminarju, tako da lahko greste vse stvari, če ste jih zamudili, tudi še enkrat skozi. Ta trenutek smo pa torej na naših prodajnih priložnostih, kjer vnašamo vse specifike o poslu, katere stranko zanimajo, se pravi neko potencialno stranko, s katero še nismo imeli nobenega posla. Tako da na koncu, preden priložnost shranimo, jo vnesemo v sistem, ji lahko tudi dodelimo ustrezen status oziroma fazi, v katerem se ta trenutek sama priložnost nahaja. Tako da ta trenutek, recimo, je ta naša priložnost že v fazi kvalificirane priložnosti, spet ta šifrant se lahko enostavno prilagodi vašim specifikam. Ne? Se pravi, recimo, zdaj, če smo Intera, podjetje, ki se ukvarja z izdelavo oken in vrat, bi lahko imeli tukaj statuse spremenjene v recimo sprejeto povpraševanje, v dogovorih za ogled, opravljen ogled, poslana ponudba, v pogajanjih in uspešno zaključena ter neuspešna. Ne? Spravi, ta nabor se prilagodi dejansko vašim specifikam, glede na ta trenutni način dela, oziroma se lahko potem tudi kasneje prilagaja, ko se tudi sistem zaživi in tudi uporablja. Ok, tako da v tem trenutku bomo priložnost oziroma tole naše povpraševanje shranili in v tem trenutku se tudi pojavi priložnost med vsemi ostalimi priložnostmi, ki so v sistemu. Jasno, tudi na samih priložnostih lahko pregled spremenimo, ker nas verjetno v vsakem trenutku ne bodo zanimale čisto vse priložnosti, ampak lahko pogled spremenimo na samo svoje odprte neke potencialne posle. Ne? Spravi, moje odprte priložnosti se bo tukaj nastavil filter za odgovorno osebo Novak Janez, in pa samo za statuse te odprte dejansko. Ne? Tako da običajno fokus prodajalca, komercialista bi moral biti na prve mesto na priložnostih, se pravi, to so že neki posli, s katerimi smo v kontaktu, kjer smo že pridobili več nekih informacij, kjer je večja možnost, da se bo posel zgodil. Šele na to, jasno, pridobivamo tudi opravljeno kakšne hladne klice, kakšne ostale aktivnosti, mailinge, ampak fokus pa mora biti jasno na vseh teh priložnosti, to je naš konkretno prodajni lijak, da spravimo vse te priložnosti v naslednjo fazo oziroma do uspešnega zaključka tega našega posla. Tudi zdaj, če se ponovno vrnemo na tole naše povpraševanje oziroma priložnost za nakup novih oken in vrat, lahko na to priložnost ponovno kliknemo. In pa, kot vemo, običajno ni dovolj, da si neko stvar zapišemo, potem stranki samo pošljemo ponudbo, ampak je dan danes, ker je, verjamem, tudi pri vas velika konkurenca, težko doseči kakšno diferenciacijo pred svojimi konkurenti. Ne? Tako da odlična pripomoček, zakaj vam lahko CRM tukaj pripomore, vam koristi, da naredite nekaj več od svoje konkurence, je to, da si tukaj vse aktivnosti enostavno hitro beležite. Ne? Tako da v ravni prodaje na tej točki bi bilo zelo smiselno, zelo uporabno si kar kreirati nek opomnik oziroma določeno aktivnost, recimo jutri ali čez 2 dni, da stranko res pokličemo, jo povprašamo, če je ponudba ustreza in ji potem nadalje svetujemo. Ne? Se pravi, vse te aktivnosti oziroma follow-up, kakorkoli to poimenujemo, je tukaj zelo enostavno voditi, spremljati. Aktivnosti so lahko bodisi telefonski klici ali to nek mail, ki ga pošljemo stranki, lahko je jasno tudi obisk in izmera pri stranki. Se pravi, vse aktivnosti, vse stvari so tukaj planirane,
pregledne, vidne in na podlagi tega jasno tudi vsa zgodovina, da lahko tudi kakšen sodelavec v primeru naše odsotnosti izpelje, nadaljuje sam posel in tudi zaključi ustrezno našo prodajo. Tako da, če gremo kar k konkretnemu primeru naše aktivnosti, kliknili bomo na gumb Dodaj. Tukaj se mi dejansko zdaj ponudi možnost za vnos te opomb naše aktivnosti. Prvi prodajni klic si bomo zabeležili, šlo bo za klic odhodni, Janez Novak, samo še datum si izberemo, kdaj bomo res poklicali. Dajmo reči, da bo to jutri, ker potem je ponedeljek že praznik in zna se zgoditi, da stranke ne bo doma. Katera bo kontaktna oseba? Mirko Petek. Spet telefonska številka in vse se mi tukaj ustrezno izpiše. In to bi bilo načeloma tudi dovolj. Ne? Se pravi, ne rabimo tudi vpisovati nekih odvečnih podatkov, ki jih ne potrebujemo, ampak lahko bi na tem mestu kar že to shranili. Tako da, preden to naredimo, spet možnosti, da omenim, kaj vse lahko pri teh aktivnostih pa sedaj naredimo. Prva možnost, ki je ta, da spremenimo tudi izvajalca. Se pravi, lahko tudi znotraj naše ekipe dodelimo komu izmed sodelavcev to aktivnost. Se pravi, vkolikor, recimo en primer, vkolikor nas danes ni v pisarni, stranka vrača klic, lahko mi sodelavec dodeli kar neposredno v sistemu aktivnost, pokliči to pa to stranko, vrni klic. Ne? Tako da sodelavec ne bo imel dosti dela, da to naredi, kajti vse telefonska številka stranka je verjetno že v sistemu, samo klic mi bo vnesel, stranko izbral in ja, ko bom jaz tak klic upravil, bo sodelavec tudi povratno obveščen o tem, da sem jaz to uredil. Druge možnosti, ki pa še se mi tukaj ponujajo, je pa zdaj zaključena, jasno bomo kasneje označili, ko bomo to aktivnost zaključili, k temu se vrnemo, naslednja aktivnost prav tako. Obvesti izvajalca je možnost, koliko jasno bi to aktivnost dodelili nekemu drugemu sodelavcu, bi lahko označili tukaj, da sodelavca tudi v tem trenutku tudi obvestimo preko e-maila. In pa dodatna stvar, ki je tudi, so pa še opomniki za neke pomembnejše aktivnosti. Se pravi, da nas bo sistem spomnil 15 minut pred našim klicem, 10 minut, 5 minut pred našim klicem, pač poljubno ali preko e-maila ali pa preko SMS sporočila. Tako da to so vse možnosti, e-mail ali SMS opomniki za pomembnejše aktivnosti, torej, na katere se pa res ne sme pozabiti oziroma jih je treba narediti točno ob določeni uri. Tako da zdaj, če ta klic shranimo, se pravi, v tem trenutku, zdaj, če bi aktivnost dodeljevali drugemu sodelavcu, izbrali obvestilo, bi on bil o tem obveščen. Hkrati bi dobil jasno tudi opomnik, če smo ga nastavili. V tem trenutku je ta naš klic viden tudi na naši priložnosti. Se pravi, tudi za vodjo prodaje, direktorja, nekoga, ki bi želel videti, kaj sem pa jaz zdaj s to priložnostjo naredil, vidi takoj, da je že v planu neka naslednja aktivnost. Ne? Se pravi, če si znamo predstavljati, zdaj, ko smo veliko krat pri naših naročnikih, veliko podjetij povpraševanje enostavno spremlja v nekem inboxu, se pravi, povpraševanje pride na en infomail in potem kar na ta infomail odgovarjajo. Zdaj, dejstvo je, da iz teh infomailov, če res ne greš potem gledati vsakega posebej, zelo težko vidiš, kakšen je bil odgovor, kakšna je planirana naslednja aktivnost, ne? In na podlagi teh infomailov tudi se ne ve, koliko je bilo nekih točno število prejetih povpraševanj, na koliko smo že odgovorili, na koliko je planirana še neka naslednja aktivnost. Se pravi, ta pregled je skozi maile zelo, zelo težak, tukaj pa imamo enostaven in zelo hiter pregled. Če se tudi k temu kasneje vrnemo. Na tem mestu bi pa šel en korak naprej, se pravi, ta aktivnost, ki je dodana na to naše povpraševanje, je vidna na samem povpraševanju, hkrati pa je funkcija CRM-ja tudi organizator oziroma urnik. Tako da
Urnik je pa dejansko sedaj tedenski, dnevni oziroma mesečni pregled vseh naših planiranih oziroma tudi opravljenih aktivnosti. Tako da tukaj so tudi z različnimi barvami razdeljene te aktivnosti po tipih, se pravi, z rdečo so navedene naloge, z modro so to klici in z zeleno so to tudi sestanki. Tako da zelo hitro vidimo, da nas čaka jutri ob 9:31 tudi ta naš prodajni klic našega Mirka Petka. Za danes pa vidimo, da imamo v planu dva sestanka, drugih stvari pa dejansko nismo planirali za danes. Jasno, tudi za pretekle dneve vidimo, da smo imeli v planu ene klice, ki jih očitno nismo uspeli opraviti, tako da, če imamo sedaj kakšno luknjo oziroma čas te aktivnosti opraviti, bi si jih lahko tudi premaknili na današnji dan in tudi te klice dejansko opravili, te stranke poklicali, ne. Hkrati, zdaj, če še tudi to pokažemo, te aktivnosti, ki so bile za nazaj, ki niso bile opravljene, so vidne tudi med zapadlimi aktivnostmi, ki se prikaže tukaj na desni, ne. Tako da vse zapadle aktivnosti nas počakajo, tako da brez skrbi, na nobeno aktivnost se na ta način ne more pozabiti, ne. Tako da zdaj, če bom tega to Anito Bezjak danes poklical za potrditev sestanka, lahko to zaključim in sestanek potem potrdim, si ga vpišem tudi preko urnika. Ampak bomo to naredili na tem našem primeru. Recimo, da je danes že petek, se pravi petek ob 9:00, se pravi, čez 15 minut bomo dobili naš opomnik, da moramo pa res nujno poklicati tega našega Mirka iz hotela v Bernardin. Takrat enostavno kliknemo na tale klic. Vidim, da se mi ponudijo vse osnovne informacije, ki jih potrebujem za klic, se pravi telefonska številka, v zvezi s čim bom klical, v zvezi z nakupom novih oken in vrat. Tako da lahko v tem trenutku grem tudi klic urediti. Pokličem Mirka, Mirko mi recimo reče, da še se niso odločili, da nujno se slišimo pa drug teden v sredo, takrat bi pa že naj bila znana odločitev oziroma takrat se bomo pa dogovorili za termin sestanka. Oziroma dajmo reči, da smo ta trenutek že dogovorjeni za termin sestanka v sredo. Za termin sestanka v sredo, v torek ga samo še pokličem za potrditev. Tako, se pravi, naslednji korak bo ta, da ta sestanek jasno si tudi zabeležimo, ampak ker ga moram v torek še enkrat poklicati za potrditev termina, se pravi, ta današnji klic bomo s klikom na zaključeno zaključili. Imam pa možnost iz tega obstoječega klica kreirati tudi kar naslednjo aktivnost. Ne, se pravi, da me bo sistem ponovno spomnil v torek, da pa moram jaz še enkrat zdaj Mirka poklicati, pa ga spomniti oziroma potrditi na en termin v sredo. Potrditi termin, samo še datum in čas izberem v torek torej. In to je načeloma to. Se pravi, s klikom na gumb Srani sem sedaj naredil kaj? Tale naš klic sem opravil, klic se je na urniku tudi prečrtal in pa v naslednjem tednu v torek, torej, če se ne motimo, tako, med pa čaka tale klic, da potrdimo sestanek. Tako da, kaj še mi zdaj v tem trenutku samo preostane za narediti, je to, da v sredo, zdaj, če smo se dogovorili recimo ob 8. uri, od 8. do 9. lahko tudi kar na urniku povlečem poljubno uro in se mi ponudi spet možnost, kaj želim narediti, dodati bodi si neko aktivnost, sestanek, nalogo. V našem primeru smo rekli, da bo to sestanek oziroma ogled, izmera, oken in vrat. V tem primeru, vkolikor aktivnost dodajamo preko urnika, je edino ta dodatna stvar potrebna, da res izberemo tudi podjetje. Ne? Se pravi, da to aktivnost povežemo z našo stranko. To je tudi ena izmed pomanjkljivosti ostalih organizatorjev urnikov. Recimo, če uporabljate Outlook oziroma Google koledar, je
je to stvar, ki je dejansko največji manko teh koledarčkov, se pravi, stvari povezati na samo stranko, da imate tudi potem pri stranki pregled, kdaj ste bili na obisku, kaj ste se dogovorili, kdaj ste stranko poklicali. Ne? Se pravi, organizatorji si običajno tisti pregled, tedenski, mesečni za vsakega zaposlenega, ni pa pregleda potem po posameznem podjetju, po posamezni prodajni priložnosti, ne omogočajo koledarji običajno povezave. Tako da Maja je medtem tudi postavila eno vprašanje, Maja, bom se tudi na to vprašanje vrnil malo kasneje. Tako da vnesli smo vse te osnovne podatke, ki jih potrebujemo, naš sestanek bomo samo še povezali na našo tudi prodajno priložnost. Tako da recimo, da je spet to vse, kar imamo za narediti, opcija ponovno, ki nam jih sistem ponuja, je tudi obvestilo prisotnih sodelavcev, vkolikor bi na ta sestanek šlo več naših oseb, oziroma bi bil interni sestanek, bi bilo smiselno, da bi to možnost izbrali, da bi zdaj vsi sodelavci dobili obvestilo tudi preko e-maila, da imamo ta sestanek. Druga možnost je tudi obvestilo prisotnim kontaktnim osebam, se pravi, tudi stranko lahko obvestim. Ja, to smo pa res pozabili, tudi stranko, kdo bo na strani stranke prisoten. Smo pozabili izbrati. Ne? Se pravi, v tem primeru, če bi tole izbrali, bi Sara in pa Mirko iz Hotelov Bernardin bila obveščena o tem našem sestanku. In pa še ena možnost, ki nam je tukaj ponujena, je tudi dodatni opomnik spet prisotnim sodelavcem, da smo spet prisotni sodelavci spet opozorjeni dodatno o tem našem sestanku. S klikom na strani ponovno je ta naš obisk izmera zabeležena, vidna na našem organizatorju. In na ta način se lahko ta naš prodajni proces oziroma prodajne aktivnosti nadaljujejo, spet odvisno od vašega prodajnega procesa, od vaših specifik, koliko časa traja tudi običajen prodajni proces, kolikor prodajate kakšen kompleksen produkt, kjer so tudi više investicije, običajno ti procesi trajajo dalj časa, tudi vsebujejo več teh aktivnosti, lahko ste pa, jasno, določeni posli zelo hitro zgodijo, tudi kar na podlagi ene ponudbe, ene priložnosti se lahko posel potrdi. V tem primeru, jasno, teh aktivnosti ni potrebno voditi, se pravi, dajte si predstavljati res, da je CRM res tisti pripomoček, tukaj ni potrebno vnašati nekih nepotrebnih podatkov, če sami vidite, da to ni smiselno, ampak vnesete tiste podatke, ki lahko vam in tudi tako tudi celotni ekipi koristijo pri samem delu, da imate pregled nad temi podatki. Tudi plan, da ima direktor, vodja prodaje tiste osebe, ki jih morajo ti podatki zanimati, tudi pregled nad vsemi temi aktivnostmi, da niso potem tu kakšna poročila dodatna, ki jih potem pošiljamo preko mailov vsak teden, ampak da se pravi, na ta način planiramo svoje obiske. Ko je obisk pri hotelu Bernardin opravljen, jasno napišemo lahko točno poročilo izmere. Ali bodi si v neki opisni obliki, lahko bi tudi to poslikali in naložili noter fotografije, ali je to kakšen konkreten PDF, se pravi, da tudi poročilo potem tudi v sistemu. In spet ni potrebno nekih dodatnih poročil pošiljati preko mailov in tako naprej, ampak je poročilo takoj tukaj v našem sistemu. Zdaj, če se vrnemo čisto na začetek na tem mestu, oziroma bom tudi pred tem odgovoril na dve vprašanji, ki sta se pojavili. Gospa Maja je vprašala, ali ima sistem tudi možnost dostopa preko pametnega telefona. Maja, to sem omenil čisto, čisto na začetku. Bistvo stvar je takšna, da ravno v prejšnjem tednu smo objavili prvo verzijo aplikacije za Android naprave. Tako da, če boste preverili na Googlovi tržnici oziroma ja, Googlovi tržnici, lahko rečem Google Market, lahko že vidite, da tudi Intrix si lahko prenesete na mobilni telefon, se pravi aplikacija za pametni mobilni telefon Android je na voljo na marketu, tako da je čist prilagojena aplikacija, ki jo spet lahko še prilagajamo za vaše specifike, zato je tudi mogoče trajalo malo dlje, da smo mi to mobilno aplikacijo
pripravili. Zdaj, za tiste z iOS oziroma Apple napravami bo mobilna aplikacija na voljo v začetku meseca maja, računamo, da. Tako da to je glede same mobilne aplikacije. Zdaj, jasno, tudi preko tablic je sistem normalno na voljo v tej klasični obliki, kot tudi na računalniku. Tako da to je glede tega. Še eno vprašanje pa je bilo, ali je mogoče obstoječe podatke iz Excela uvoziti v Intrix. Odgovor je seveda, da je možno. To lahko ali poskusite narediti sami, na naši spletni strani so tudi navodila za to, sicer pa lahko podatke pošljete tudi nam in tudi mi za vas te podatke uvozimo brez kakršnekoli obveznosti. Tako da običajno je potrebno kakšno polje še mogoče v Intrixu dodati ali kakšen šifrant ustrezno nastaviti, tako da glede samega uvoza. Super, tako da zdaj, če vseeno povzamemo vse, kar smo do sedaj naredili, potem pa še nam par stvari ostane do konca za pokazati. Se pravi, če se vrnemo sedaj na te naše hotele Bernardin, vrnili se bomo čisto na začetek na seznam naših podjetij. Hotele Bernardin bomo kar v tem primeru v seznamu izbrali. Torej, vse te naše osnovne informacije, ki smo rekli, da smo jih na začetku pridobili preko povezave z bazo Bizi, nismo potrebovali nič vnašati, ampak podatke kar povlekli iz te baze. Tukaj v nadaljevanju pa sedaj vidimo že res bolj podrobno krvno sliko te naše stranke, ne? Se pravi, kontaktne osebe, to našo prodajno priložnost, ki je ta trenutek še zmeraj v statusu kvalificirane. Kot smo rekli, lahko tudi te statuse ustrezno prilagodimo. V našem primeru, če je Intera podjetje, ki se ukvarja z izdelavo oken in vrat, smo rekli, da bi lahko dali opravljen ogled, poslana ponudba, uspešno zaključena. Potem so lahko tudi poprodajne neke faze, ne? Se pravi, kakšno vzdrževanje, kakšne reklamacije, ampak to lahko pustimo. Tudi reklamacije se da ločeno voditi, tako da niti mogoče ni potrebno tukaj na sami priložnosti. Ostale stvari, ki jih lahko pogledamo, opravljen je bil en prodajni klic, v planu za drug teden, za torek je tudi še dodaten klic, da potrdimo termin, in pa prav tako je splaniran že naš sestanek za naslednji teden v sredo. Tako da to je sedaj res natančen pregled vseh aktivnosti, ki so bile v zvezi s tem podjetjem. Na, zdaj, možnosti, vseeno bi še tukaj omenil možnosti, preden nadaljujemo, je tudi spremljanje pomembne e-pošte. Se pravi, tudi pomembno e-pošto lahko tukaj spremljate. Zdaj, način spremljanja e-pošte je takšen, da že tukaj, če v vaši testni aplikaciji, zdaj tisti, ki še niste Intrixa preizkusili, vabljeni, da to naredite, ampak že v vaši testni aplikaciji, to bomo preskočili, že v vaši testni aplikaciji je, če kliknete tukaj na gumb pomoč, je naveden en mail, ki je tukaj v tem primeru malo daljši, jasno, to se lahko skrajša, ampak če bi ta mail dali, recimo, da stranki pošljete ponudbo, in bi želeli, da ta ponudba se pripne tudi v CRM, ne, se pravi, stranki pošljete ponudbo še zmeraj jasno preko Outlooka ali preko Gmaila, ne, se pravi preko vašega e-mail klienta. Če boste dali v skrito kopijo, ko stranki pošiljate ponudbo, en takšen mail, ki vam ga mi tukaj določimo, se bo ta mail enostavno prenesel v sistem CRM. Tako da sistem je tudi toliko, lahko rečemo, pameten, da bo na podlagi tega, komu ste mail poslali, ali če tudi v vsebini maila bil kdo drug omenjen, poiskal, ali ta stranka obstaja v Intrixu, in bo ta mail ustrezno povezal, tako kot tu vidimo, ne? Se pravi, nek zapisnik sestanka smo poslali stranki, ta zapisnik sestanka, ja, tukaj nam sicer vrže napako v tej naši testni aplikaciji, ampak ta zapisnik sestanka, vred z priponkami, z vsemi detajli maila, bi bil tukaj viden v sistemu, jasno tudi na sami stranki. Tako da to je glede same e-pošte, kako in kaj, kakšne so možnosti. Potem so tu tudi projekti, zdaj za tiste, ki bi želeli tudi kakšne projekte, bodi si, ko je prodaja zaključena, da bi želeli tukaj samo izvedbo projektov spremljati, lahko pa tudi kakšne interne projekte, se pravi izdelava spletne strani in podobno,
kjer si lahko potem znotraj projekta spet določite različne zadolžitve, od priprave dizajna do priprave tekstov in tako naprej in tako naprej. Spet dve možnosti, ki še nam tukaj preostaneta, ki lahko vodimo pri tem podjetju, so tudi jasno reklamacije in pa tudi dokumentacija, se pravi, ali so to kakšne slike, ali so PDF-ji, ali so pogodbe v zvezi s to stranko, ponudbe in tako naprej. Tako da toliko glede tega. Zdaj jaz bi se na tem mestu vrnil vseeno še na našo priložnost, da jo, zdaj, če smo že začeli delati na tem, tudi ustrezno zaključimo. Tako da, ko bodo opravljene vse te naše aktivnosti, ko bomo stranki poslali ponudbo, recimo, da smo stranki poslali ponudbo preko maila, v skrito kopijo smo dali tisti mail, smo rekli, da bo v tem primeru ta ponudba iz maila vidna tudi v sistemu CRM, ampak ko stranka to tudi potrdi, lahko ustrezno takrat tudi spremenimo status v uspešno zaključeno in to je za nas tudi, ta priložnost je potem za nas zaključena in se potem nadalje ukvarjamo spet samo s tistimi, ki so, kot smo rekli, preko filtrov pridemo do njih, samo s tistimi, ki so pa zdaj odprte. Ne, se pravi, preko filtrov pridemo samo do odprtih priložnosti. Tako da zdaj, če res pogledamo še to možnost poročanja, se pravi, kakšne vrste poročil pa sedaj lahko naredite iz sistema. Zdaj, jasno, filtri so običajno tukaj prva možnost oziroma prva izbira pri teh poročilih. Torej, filtri, ki so lahko bodisi prednastavljeni, kot jih zdaj tukaj vidimo, ne, se pravi, moje uspešno zaključene priložnosti za pretekli mesec, recimo, da me tole zanima, lahko zelo enostavno pridem do tega pogleda oziroma do tega filtra. Ok, zdaj za pretekli mesec vidim, da nimam nič. Lahko pa potem tudi kar na desni strani tukaj spreminjam te filtre. Ne? Recimo, da me zanima samo za tekoči mesec, spet samo pofiltriram in bi prišel do vseh uspešno zaključenih pa sedaj v tem mesecu. Tako da to je ena možnost, da preko filtrov prihajamo do nekih izpisov oziroma poročil čisto po naši meri. Druga možnost pa je zavihek poročila, kateri je čisto na vrhu in tudi tukaj so določena predpripravljena poročila, po katerih lahko filtriramo. Ne? Tako da zdaj, če pogledamo enih par takšnih poročil, recimo aktivnosti po podjetjih, ne, da vidimo, za katere naše stranke izvajamo največ nekih aktivnosti, največ nekih klicev. Tako da to je ena možnost. Druga možnost, jasno, so prodajni lijaki, recimo, pravi, da tudi v grafični obliki vidimo ta naš prodajni lijak, koliko priložnosti je v posamezni fazi. Spet lahko potem tudi po odgovornih osebah to spreminjamo po določenih datumov, po določenih datumih, ne, se pravi prodajni lijak za tiste, ki ne veste, torej ponazarja to, koliko te naše priložnosti, v katerih fazah se dejansko jih koliko nahaja. Ne, se pravi, vidimo, da kvalificirane so tri so v fazi poslane ponudbe, z petimi se pogajamo in na ta način lahko tudi potem napovedujete, lahko temu rečemo, prodajo. Ne, se pravi, če jih je ta trenutek pet že v pogajanjih, lahko smiselno nekako tudi na podlagi pretekle uspešnosti napovemo, koliko pa lahko pričakujemo ali v naslednjem mesecu ali v naslednjem tednu, spet odvisno od hitrosti vašega prodajnega cikla, procesa, koliko se bo v nekem naslednjem obdobju tudi stvari uspešno zaključilo rezultiralo v uspešno zaključeno priložnost. Tako da prodajni lijak, potem so spet tukaj priložnosti po odgovornih osebah, ne, spravi, to lahko tudi sami pogledate, katere vse poročila so vam na voljo, tako da tudi po komercialisti se lahko vse ti filtri prilagajajo glede na vaše specifike. Tako da v tem času se je postavilo še eno vprašanje, ali lahko dostop omejimo samo na določene podatke v bazi. Odgovor je seveda ja, za različne uporabnike oziroma uporabniške skupine se lahko tudi dostop omeji
Ne? Tako da nekdo vidi samo določene podatke. Zdaj, namen CRM-ja je sicer, da imajo vsi pregled nad vsem, kajti le tako res dosežemo vse tiste lastnosti CRM-ja, da se res vidi, kdo kaj dela, na čem dela, kdo je s kom govoril. Tudi motivacija potem za samo ekipo je lahko s tem večja. Če nekdo pa zdaj naredi več kot jaz, bom še se jaz potrudil, mogoče malo bolj stisniti. Ne? Ampak jasno, tudi druga podjetja, recimo kakšni zastopniki ali podobne stvari, kjer si med seboj pa tudi kakšne stvari skrivajo oziroma omejujejo, je pa možno te pravice tudi prilagoditi. Ne? Torej, drug primer bi bil recimo neka oseba, ki se ukvarja z servisom oziroma reklamacijami, ga prodaja ne zanima. Ne? Za tiste se lahko spet ta dostop omeji, da samo vidi tiste podjetja, kontakte, neke sklenjene posle, pa potem samo reklamacije z dokumentacijo. Ne? Tako da čisto odvisno spet od vašega načina dela, se lahko potem tudi ta del spremeni, prilagodi. Zdaj, čisto za konec. Jasno, razen če še ne bo kakšnih vprašanj, bi še pa lahko pogledali tudi to izvajanje teh naših prodajnih oziroma marketinških akcij, glede česar je že bilo postavljeno eno vprašanje, tudi glede samega mailinga. Tako da, kot že omenjeno, se pravi, v Intrixu običajno je način dela takšen, da v Intrixu zgolj pripravimo to bazo naslovnikom. In jim jasno označimo to informacijo, da smo jih vključili v neko kampanjo, ne? Zdaj mi to imenujemo kampanje, vse akcije, ker akcije so lahko bodi si so to neki mailingi, ki pošiljamo strankam, neke kampanje so lahko tudi prisotnost na sejmu in ponovno lahko merimo uspešnost tega sejma, ne? Se pravi, nek sejem, ki ga imamo, lahko zavedemo kot kampanjo in potem na podlagi sejma lahko, jasno, spet da ti kontakti ne prestanejo oziroma ostanejo v nekem Excelu, ampak rezultirajo v podjetja in kontakte v sistemu CRM, kar potem spet gre naprej v fazo priložnosti, o katerih je danes bilo precej govora. Ne? In če na priložnosti potem, ne, če si znamo predstavljati, na priložnosti potem označimo, da vir te naše priložnosti pa je določena kampanja, lahko tudi izberemo točno določeno kampanjo, ne? Se pravi, rečemo, točno iz sejma Dom 2016 je prišla ta stranka, lahko potem vodimo zelo natančno tudi uspešnost posamezne kampanje. Ne? Se pravi, tudi kakšen RVC, ROI, dejansko zelo veliko možnosti je tukaj, ampak potem je potrebno res dosledno tudi te stvari uporabljati, tudi vir kampanje, vir priložnosti, da se ustrezno zavede, od kje je dejansko prišlo to povpraševanje. Tako da to običajno podjetja rešujejo potem tudi s kakšnimi popusti, da potem lahko sledijo, od kje je pa dejansko ta stranka prišla in podobno. Ne? Več možnosti je, da ne zgubljamo preveč časa. Tako da naredimo res en čisto konkreten primer, kako zdaj pripraviti nek segment in ta podjetja dejansko oziroma kontakte dodati na samo kampanjo. Recimo, da bi danes poslali mailing samo našim kontaktom, samo direktorjem, recimo lahko tudi po določenih dejavnosti, po državah naredimo te segmente čisto po vaših poljubnih parametrih, da ima recimo za Slovenijo nas zanima. Tip podjetja bomo izbrali, oziroma, pardon, funkcijo podjetja bomo izbrali direktor, naše kontakte pofiltrirali, dobimo res tisti naš ciljni segment, to so zdaj samo štiri osebe. In kaj lahko s temi naredimo? Tukaj vidimo opcijo dodaj oziroma odstrani iz kampanje. Bomo rekli, da bomo jih dodali na eno čisto novo kampanjo. Tukaj bi lahko izbrali že kakšno obstoječo ali pa dodali eno novo. Pa bomo rekli, da to je ena nova, ki se bo imenovala Mailing Marec. Šlo bo za e-mail. Tudi nek strošek bi lahko vodili, ne? Se pravi, spet recimo, če bi bili na sejmu, bi lahko strošek sejma tukaj ovrednotili in potem, da lahko bi razliko ocenili oziroma sploh uspešnost sejma spremljali. Ampak ok, bomo rekli samo, da je to mailing marec, nekih dodatnih stroškov nimamo, dodali bomo vsa podjetja,
vsa podjetja, ki so, in s klikom na dodaj odstrani smo naredili to, da smo vse te, sicer naše samo 4 kontakte, dodali na to našo prodajno oziroma marketinško akcijo, spravi na naš mailing. Zdaj, kaj bomo pa naprej naredili? Ne? Spravi, zdaj, če pogledamo enega tega, recimo našega Mirka Petka iz hotela Bernardin, bomo videli, da se mu je dodelila tudi ta aktivnost, se pravi, je vključen v to našo kampanjo. In kaj pa sedaj lahko naprej naredimo? So pa različne opcije. Ne? Spravi, kot je že omenjeno, lahko imamo povezavo z kakšnim mailing sistemom, recimo MailChimp, in potem kar vse te, ki so na tem našem mailingu v mesecu marcu, enostavno kar prenesemo v MailChimp, odkoder pošljemo mailing, kot smo rekli, rezultate lahko potem spremljamo v CRM-ju, lahko bi jih izvozili v Excel, pa tam kaj z njimi naredili, spet druge možnosti, ki so že tudi neposredno v sistemu CRM-a, so pa tudi tiskanje naslovov na koverte ali na lepke, tako da to lahko naredimo, se pravi, izbravili bomo ta filter, se pravi, da mi sistem da tiste, ki smo jih imeli v te naši kampanji, mailing marec, bomo jih pofiltrirali in lahko bi tudi stiskali naslove na koverte, recimo ne, Amerikanka, recimo, da bo tudi naš logotip bi lahko izbrali, zdaj tukaj mislim, da ga nimamo, res je, tako, toliko da vidite, da zelo hitro so pripravljene lahko tudi koverte za tisk in na ta način, na zelo hiter in enostaven način obvestimo naše ali potencialne stranke ali obstoječe stranke, tako da to je to je to. Tako da jaz sem tukaj zapisal tudi ime tega sistema, s katerim je Intrix dejansko že v osnovi povezan, tako da tukaj s tem ni nekega dodatnega stroška, tudi recimo tam MailChimp je, če imate vašo bazo, mailing bazo, veliko do 2000 naslovnikov brezplačen, tako da splača se ga poskusiti, da tudi strani naših naročnikov veliko izmed teh MailChimp tudi že uporabljajo, tudi jih uporabljajo že prej, tako da precej razširjen sistem, sicer pa jasno na voljo tudi kar nekaj slovenskih sistemov, e-glasnik, e-prvak in podobni, tako da s temi sicer povezave še ni, ampak jasno lahko se tudi te sisteme uporabi, ampak v tem primeru se iz Intrixa kontakte izvozi in se v njihov sistem kontakte potem uvozi ter na ta način pošle mailing. Tako da to je glede samih kampanj pošiljene mailingov. To je res tukaj, kar bi poudaril glede samega pošiljene mailingov. Zdaj, ker vemo, da je teh mailingov že dosti, veliko podjetij se res ukvarja z pošiljenjem, ampak malo kdo pa res dan danes naredi tudi kaj več, kakšen korak več od tega mailinga, se pravi, da bi tudi kdo poklical nekoga, ki večkrat odpira te svoje maile. Ne? Tako da res, če mailinge izvajate, če jih imate namen izvajati, dajte imeti v mislih, narediti še res kaj več in na ta način tudi povečati uspešnost. Ne? Se pravi, res predlog je ta, da mogoče spremljate klike, odzive teh vaših strank, potencialnih strank, ki jim pošiljate mailing in jih poskusite res poklicati, ko vidite, da nekdo res veliko odpira klika, je zainteresiran torej za vaše vsebine, za vaše izdelke, produkte in na ta način poskusite doseči kaj več. Jasno, pri mailingih pa tudi tako, da je fajn izvajati ciljeno, da ne spamate ljudi, ne, da kakšno kupljene baze in podobno potem ne uporabite, kar dodajate na vašo mailing listo, ampak tema za drug seminar. Tako da, glede samih kampanj, če vas zanima več, kar na našem YouTube kanalu si lahko ogledate, če ne boste našli posnetka webinarja, mi zapišite, vas bom ustrezno usmeril. Vprašanje še je tudi z strani gospe Maje, ali imamo na voljo tudi hrvaško verzijo, odgovor je imamo. Tako da, če želite sami tudi uporabljati, mi spet zgolj sporočite, da vam omogočimo hrvaški jezik znotraj aplikacije, sicer pa Intrix je jasno na voljo tudi v hrvaščini, ga tudi na hrvaškem aktivno tržimo, tako da je lahko tudi vsak uporabnik uporablja v svojem jeziku
ali pa zelo odvisno od vašega načina dela. Če imate podjetje v Sloveniji in Hrvaški in vsako obdeluje svoje stranke, se lahko pripravite tudi dva različna sistema in potem vsak trg uporablja tudi svoj sistem. Tako da to je glede teh možnosti hrvaške verzije. Moj del sem jaz izčrpal, Maja, prosim. Tako da, če ima kdo še kakšnekoli vprašanje, izvolite, sicer pa se vam res zahvaljujem za vašo današnjo udeležbo. Hvala za ta komentar. Zdaj res poskušamo čim več nekih koristnih informacij podati, kot pa že rečeno, če vas pa res še kakšna specifika zanima, vprašajte ali pogledajte še na kakšno čisto specifično točko, bodi si na kampanje, organizator, pa so na voljo tudi ostali nasveti na našem YouTube kanalu. Hvala lepa vsem za komentarje, lep dan še naprej, uživajte, tudi podaljšan vikend, da ne pozabite, ponedeljek ni treba priti v službo, pa lep dan še naprej. Čau.